Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice na terenu v našem koncu Slovenije, torej v okolici Maribora, širši okolici Maribora se je zgodil primer drzne velike tatvine, ko so v bistvu v enem od uspešnih podjetij tujci preoblečeni v delavce več tednov uspeli iz tega podjetja nositi material in pol izdelke. No, zdaj sem ta trenutek ravno v tem podjetju, vidim, da imajo tu delavci pauzo za kavo, pa bom kar pristopil. Dober dan, reporter Milan, se opravi. Ja, Vratgoni, se da ni sramota. Vratgoni, ja, zdravo, ja. Ja, glej, nam firmi ne povejo, kdo je novi, kdo ni prišel. Oni so imeli Iber, cuga naše. Kaj ne, ja zdaj naredim. Zdaj pa moramo mi na zagovore hojiti, ja še pa sebe, ker se nenemo rukavice pa sodo. Ja, valj, veš, kak je to ti kolut kabla, težki. Ovo bi se vrezal, človek. Kaj te jaz vem, skos nam pravijo, kaj stojite, pa kad idete tu vune, če prije nekdo raje pomagate. Zdaj pa sploh, ko je tako vreme žit, valjda sem pomagal nalagat. Mislim, kaj ne je zdaj? In oni so zdaj prišli oblečeni v vaše ibercuge in densko nosili ven robo, več tedno. Ja, mi nismo vedeli, kaj, mislim, nekaj so znali govoriti, nekaj mislim, mislim, neki strokonjaki stojine, kaj te jaz vem. Jaz prvo mi je že bilo čudno, ker smo zadnji imeli stiropor za fasado, pa oni pravo je prišel tak jezen, češ, kaj te to je tanki stiropor, se to ne moramo delati, zdaj moramo nazaj odpelat. Mislim, bolj debeli stiropor prije, ne? Mrzlo vreme. Pa smo tudi pomagali naložiti, pa šel stiropor nekam s kamionom. Ne vem, mislim, veš kaj ti hočem reči. Vsi smo, mislim, mi nismo vedeli, jaz je prvi rekel, kaj, neči sem tu pri firmi, kam, kaj kradeš, samo kaj te veš, če tak nekdo prije. Zdaj ne, moraš pa res neki kupec prišel z Nemče, pa ga mu narezali, pa vsi odpove, dobili. Zdaj ne nam te povejo, če so naše Iber cuge imeli. Čuješ, Viktor, malo manj za vpliv bi ti lahko bil, veš, kaj tak veš, da vsem verjameš. Ne, po bitki so zdaj vsi generali, kaj si pameten. Sam si oni kolut bakra Kotova mu gor dal. To je tak največja škoda, tam si zapisnik, poglej, tele. Vi ste dejansko pomagali njim tudi nalagati, pa to, ne? Ja, če so na ruke nosili, jaz pa bili čara fraj. Da sem te pomagal, ne, da čim prej. Smislu, čim prej gre, več narabo not, mogoče bo božičnica, ne? Zdaj pa kurac, vidiš. Ja, pa kaj dosti tujcev dela pri vas, da vam ni bilo nenavadno, mislim? Dobro, zdaj, če tam dol šteš Mađare, to te okrog Lendave, te ja, čeprav niso. Ampak glej, men, nam ne vem kdo, pa glej, ti Joža si rekel. Tudi štirje pa morajo biti fahmani, da so zdaj k nam prišli, da bo nekaj lotali, ali kaj neko novo elektroniko. Je zdaj pa vse na mene, zdaj pa se na mene šef dere, policija pravi, da sem pomagač, pa ne vem kaj vse skup. Jaz imam fasado doma porihtano. Kaj mi jaz elektroniko doma? Veš kaj ti hočem reči? Mi kak mamo, mamo. En kredit imam pa gotovo. Ne, ne, boljše, da me stoti mi mešajo, zravn. Nalago, nalago, sigurno sem nalago, če vili čara vozim. Pa oni prišli na rampo, kaj pa ne naredim? Papira nime, vse pa te veš koliko gre, kaj brez papira. Gre brez papira, ne? Papira nima na loži, pa se je vedlo. Kaj se pa naenkrat ne? Per tebi res gre doskrat brez papira. Če vratar je tudi, kaj mi lapaš ti? Kak pa tebe nemo gre vun? Kaj bo za mene tu glavnega, bo te me obtožili? Ja ne vem, jaz na osn leče brez fasade, ti pa si... Ne, boj tiho ti. Od bakra si tak nekaj mev, ker bo tak veš sam, če je baker prejšnji dan prišel, zakaj bi ga zagor nazaj davali. Baker je baker, butl. Ti si kriv. Ja, hvala lepa, no to nas veš ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar mar si komu smrdi. There are days I wake up and I pinch myself.